reči, da sem spremljala dela v državnem zboru že v prejšnjem mandatu, sicer v drugačni vlogi, ampak zelo aktivno. Moram pa reči, zato tudi lahko pokomentiram z tega primerjalnega vidika, da je kvaliteta samega dela v državnem zboru in pa odločitev upadla v primerjavi s prejšnjim mandatom, da je tudi parlament postal zgolj, bom rekla, neka podaljšana roka vlade oziroma izvršilni organ zahtev, ki jih pač na parlament naslavlja vlada Republike Slovenije. Izgubili smo tisto, kar bi moralo imeti, to pa je neodvisnost oziroma avtonomnost. Dejstvo je, da Janez Janša, predsednik vlade, posega tudi v sodno vejo oblasti in si podreja, bom rekla, pravno državo. Že samo odločitev, ki je bila vidna pred dnevi, se pravi, ko je šlo za, pa bom rekla, odvzem prostosti osebi, ki se je prosto v svojem prostem času sprehajala in prijateljevala pač oziroma se srečala z drugo osebo, ki pač ne pripada isti politični opciji kot predsednik vlade, to je katastrofa in nedopustno za pravno državo. To, kar dela predsednik vlade, je daleč od demokracije, ki naj bi jo imeli v naši državi, ampak bolj spominja na kak drug tip oblasti, totalnega podrejanja zgolj in samo eni osebi, ki ima ne samo izvršilno vejo oblasti, ampak očitno želi imeti pod seboj tudi sodno in zakonodajno vejo oblasti. To je dokončno, jaz bom rekla, rušenje pravne države in spreminjanje države v policijsko državo.